Spoštovani, današnjo slavnostno akademijo spomina kuharjev rod smo začeli z zvoki harmonike mladega črnjanskega glasbenika Aljaža Kupca. Zaigral nam je s harmoniko po Sloveniji pri redbi Klemna Rošerja. Prisluhnimo še skladbi v galopu Braneta Klavžarja. Hvala za živahne zvoke, ker pa je zdaj čas Ajde, ki jo je v svojih delih znal ceniti tudi naš pisatelj Prežih, naj ti bo v zahvalo šopek Ajdovega cetja. O pogledu na mogočne gore, temne gozdove, globače in neizmerne planjave, se človek resnično lahko vpraša, kaj in kako mu je bilo poklonjeno bivanje med vso to veličino. Pa znamo ceniti veličastno lepoto in bogatstvo, del katerega smo. Se dovolj trudimo, da se ne bi nekje v času izgubili. Za vsak svoj jaz, za vsak svoj dih se mora človek boriti. In bori se že dolgo tudi s pisanjem, saj se moramo zavedati, da je knjiga pravzaprav tisti most, ki povezuje minuli in današnji čas, da je temelj sedanjosti in izhodišče prihodnosti. Brez nje ne bi bili danes to, kar smo, Korošci, Slovenci. Bratje Kuhar, med katerimi je najbolj znan Lovro, so vsak po svoje doprinesli k temu zavedanju. Voranc pa se je še posebej zapisal v zgodovino, ko je z izbranimi besedami ponesel svet glas oklenih prebivalcev koroške zemlje, naše kotline, njemu tako ljube dežele. Naj bo njegov ponos tudi naš ponos, naj se ve, da kuharji izhajajo iz majhne, a lepe koroške vasi, iz Kotel. Črpajmo njeno moč in posebnost tudi mi. Lovro Kuhar, Prežihov voranc, Ajdovo strnišče, odlomek. Kadar žanjejo Ajdo in je vreme lepo in sončno, se razlije po polju najlepše barve, kar jih premore jesenska narava.
Res je, da so polja nekam otožna, ker že vsa poletna rast zamira, toda vsa ta zamišljena otožnost, ki zastira polja, gozdove, hribovje in globače, je tako lepa, da človeku v srce ne hote prisluhne čudnim, daljnim mislim. V tem času se priliva v zraču nešteto prelepih barv. Barve orumenelega drevja, rjavih njiv, zelenih smrekovih gozdov, rdečkastih macesnovih in bukovih pobočij bližnjih gora, barve temačnih lok in globač, ki se zlivajo v tisto prečudno, mirno jesensko barvitost, katere skoraj ni mogoče opisati. In kodr seje jesensko ajdo, se ji pridruži še barva ajdovih zorečih ali še močnejša, že požetih njiv, svojim temnordečkastim, skoraj vijoličastim odsevom, ter daje vse jesenski podobi, šele tisti pravi, globoko občuteni izraz poslavljajočega se življenja. Ljudje, ki ne živijo na polju in niso s poljem zvezani, občudujejo jesensko podobo z lastnimi vtisi. Barvitost dežele, svetlikanje barv in lučk skozi sončno motnjavo jih nalahno pretrese in nenadoma se živo spomnijo svoje minljivosti. Vendar ni ta občutek pregrenak, pač pa blažen in lep. Ljudje pa, ki polje obdelujejo in ki jim zemlja, rodovitna ali roda, žge kožo od rojstva do smrti, doživljajo svetlikanje jesenske narave na svoj način. Njih očistr mesec robarvitost okolice, toda barv samih ne more različiti, že zaradi tega ne, ker jim pred očmi brez presledka trepetajo vsakdanje skrbi. Polje je lepo, če je plodno, če je položno in če je dalo dovolj kruha. Zato ne strmijo po njem sanjavimi očmi. Vendar tudi njih srca niso gluha za lepoto okolice. Za trenutek jo občutijo z vso grenkobo ali z vso sladkobo, kakor jim pa življenje dopušča. Korak se zaustavi, zasenčene oči se zastrmijo v daljavo, nato pa iz prsi privle globok vzdih kot odgovor na trenutek občutene lepote. In že je vse mimo, spet je narava taka, kakor jo občutijo roke in podplati. Na oder vabim letošnjega slavnostnega govornika, gospoda doktorja Bojana Borštnerja. Najprej mi je veliko zadovoljstvo in čas, da lahko govorim pred svojimi sokrajani, prijatelji, znanci. Ne bom gledal televizije, da ne bo kdo mislil, ampak navadil sem se, da ne uporabljam več papirja, ker se mi zdi škoda vsakega drevesa, ki mora pasti za to, pa je to bolj enostavno. Pa na nek način moram reči, da se mi zelo dopada ena stvar, ki jo običajno ob takih proslavah ne vidimo pogosto. Ni preveč politikov to. In je to res znak, da prihajamo, prihajate, predvsem tisti, ki čutite s krajem, ne pa iz nekih takih ali drugačnih, bolj ali manj potrebnih obvez, zavez in tako naprej. Govorim običajno samo iz glave, pa ne zaradi tega. In danes pa sem kljub vsemu govor napisal, pa ga tudi ne bom čisto bral, ampak razlog je zelo enostaven. Ko človek poskuša povedati nekaj tistim, ki jih pozna, ki jih srečuje vsak dan, je ta navezava, ta zavezanost dvojna. Na eni strani si eden izmed nas, ali pa izmed vas, vseeno. Hkrati pa imaš v sebi nekaj, po čemer se ločiš od drugih. In zdaj moja domača naloga je, da to tisto mal drugačno stvar prinesem, pa da ne bo to zgledalo kot učna ura nečesa, ne? Da bo to normalno sprejemljivo. Poglejte, na nek način je moje osnovno izhodišče naslednje. Spomnim se enega dela ali pa enega znanega stavka iz Alice v čudežni deželi, kjer se Alica, ko poje nek keks, bi rekli mi, naenkrat znajde v situaciji, ko naj bi začela rast, pa ne ve, v katero smer. In
Največje presenečenje za njo je, ko ugotovi, da pravzaprav sploh ne raste. Drži se za glavo, pa se sprašuje, ali gre v levo. Drži se na drugi strani, pa se sprašuje, ali gre v desno, ali gre gor, ali gre dol, naprej ali nazaj. Zakaj je pravzaprav ta zgodbica ali pa ta kratek odlomek uporaben? Enostavno smo vsak dan v situaciji, ko moramo premišljati, kam, kako, zakaj, dokot. In na žalost je, ali pa so razmere take, da vse prepogostokrat, namesto, da bi si vzeli čas in stopili korak nazaj, ali pa se obstali, pogledali, premislili, drvimo, iščemo, ne da bi vedli kaj. Morda je zato domača naloga filozofova, ne, da poskušajo spomniti, da je to ni nič novega, da se je to dogajalo tudi v starih časih, da so zgubljali kompas, da niso vedeli ne kam, ne zakaj, ne kako. Zato je včasih dobro spomniti se tistega starega reka, ki ga je zagovarjal ali pa ki ga je udejanjal skozi svoje življenje Sokrat, ko je rekel, življenja, ki ni premišljeno, to se pravi, življenja, o katerem nisem nikoli mislil, kako in kaj, ni vredno živeti. Nepremišljeno življenje je pravzaprav življenje, ki mu bi danes rekli hlastanje, življenje brez upanja, življenje brez cilja. Cilji so lahko zelo različni, ampak pomembno je, da jih na nek način najprej spoznamo in da potem smo pripravljeni za te cilje tudi delati, iti v neki smeri za njimi. In v bistvu je to pravzaprav nekaj, kar nas vse prepogostokrat pripelje v situacijo, da takrat, ko začnemo misliti, se počutimo odvečne. Se zdi, kot da imamo, ali pa da počnemo nekaj, kar ni ravno običajno. Nekaj, kar tudi ni zaželeno. Nekaj včasih celo, kar je moteče za druge. Poglejte, ko se znajdemo v situaciji in vidimo težavo, vemo, vsak dan, krvava težava, ne, lahko je zelo eksistencialna težava, ampak vsi bi pričakovali, daj to, preživi v sebi, umakni se, skrij se, ne bodi izpostavljen, ne kaži tega, kar se dogaja. Kaj šele, da bi o tem premislil in da bi o tem govoril? Ena od velikih napak, ki se nam neprestano pojavlja, je ravno v tem, da smo v situaciji, da celo vemo, kaj so ozadja, kaj so vzroki teh situacij, pa smo v tem tiho. Nismo predstavljeni stopiti koraka naprej. Zakaj? Ker je veliko bolj varno, ker je veliko bolj elegantno biti v skupini, biti eden od skupine, ne da bi se razlikoval od tega, ne da bi štrlel ven, pa ni treba biti petelin, ki prehitro zapoje. Ne, ampak treba je pa zapet. Vse včasih. Ne? In na žalost pridemo v situacijo, da začnemo peti šele takrat, ko smo pritisnjeni do besedno obzid. Da se to dogaja, čutimo. Da se to dogaja drugim, vemo. Da se to naj ne bi dogajalo, bi želeli, pa ni tako. Torej, tisto, kar bom poskušal v nadaljevanju kot sporočilo pokazati je, kako pravzaprav bi bilo v sedanjem času mogoče skozi oči brata Kuhar pogledati na nekatera vprašanja, na nekatere probleme. In to je čista domišljija. To ne pripište Kuharjem, ampak meni. In zato sem tudi jaz polno odgovoren. Ampak vseeno, ne, poskus nečesa,
kar v ozadju nosi tisto, kar so bratje kuhar bili, kar so oni dejansko živeli in kako so živeli. Pa bom začel v obratnem vrstnem redu, kot je njihov življenjski tok bil. Ne? Najprej pri najmlajšem. Ne? Predstavljajte si, da gusl danes pride v svojo hišo na robu Javornika in pogleda na železarno. Pa se vpraša, železarna, si še kot mati? Si mačeha? Si morda kaj drugega? Si se morda vmes prodajala? Si bila prodana? Si morda sedaj stara gospa, vitka, urejena po sodobni modi, ki pa ti ravno ni več mar. Mar za koga? Za ljudi. Zakaj ne? Ja, enostavno zaradi tega, ker imam svoje skrbi, pravi železarna. Skrbi, ki so vezane na drugačne stvari, ne več na okolje, v katerem živim ali pa v katerem sem. Ja, kaj pa to pomeni? Kultura. A je kultura še nekaj, kar mati železarna pomaga, podpira, spodbuja? Verjetno ne. Vse to ni moja stvar. V kulturi. Ah, v kulturi, poglej, tam na levo, kjer je bila včasih osnovna šola, tam sedijo tisti pravi, ki naj poskrbijo za to, o čemer govorimo. O kulturi. Ki jo naj podpirajo. Ki naj tudi bodo na nek način usmerjevalci tega. In seveda, malo presenečeno, ali pa ne, ne na to Lois, se pravičujem Gustl, dodaja. Ne. A tako? Torej, zdaj vse, kar je bilo nekoč, na nek način naše, tu je. Pa pravi, urejena, zrela gospa. Ne, ni več, res ni več tako, kot smo takrat mislili, da je to naše. Ampak obstaja možnost. Odprl se je prostor. Kdo ga bo zapolnil? A to je pa drugo vprašanje. Na to pride Alois, Lois. Dolgo ni bil v teh krajih. Ne. Spomnite se čisto zgodovinskih dejstev, ne. V katerih, iz katerih lahko vidimo, da je pravzaprav, danes bi rekli lahko, da moram hitro zračunati, ne, več kot 70 let, ne, ni bil doma. Ne. Doma je bil samo skozi pisma. Doma je bil skozi nekatere fotografije, ki so mu jih pošiljali. Ne. Doma je bil skozi druge informacije, ki jih je dobival, skozi zelo, tako bi se reklo, zelo ciljano membrano. Ne. Veliko stvari enostavno ni uspel zvedeti. Veliko stvari je zvedel zgolj v popačeni obliki. Ampak ne glede na to, pride, gre po tej prelepi okolici, posluša ljudi, ne, se pogovarja z njimi, malo ga gleda je začudeno, odkot naenkrat stric, star gospod, mislim, kot strica, ne, stric tu in sprašuje, dialekt je mal starinski, ne, besednjak, ki ga uporablja, je starinski. Ampak, kaj naenkrat ugotovi? Ne? Sedi v skupini ljudi, v skupini ljudi, ki se med sabo, tako kot se pač mi tu na Koroškem znamo, ne, prijazno pogovarjamo, ampak to prijazno pogovarjanje pomeni, da se je vsak na svojem bregu. Ne? Da se pogovarjamo mi, pa oni, pa oni, pa tretji,
pa tretji, pa četrti, kot da so med nami prepadi. Kot da so med nami to, kar so doline, rek, pa potokov, čisto naravno naredile, da so to prepadi v tem medčloveških odnosih, v teh socialnih zvezah, ki so na nek način porezane, presekane. Pa se spomne Lois, ja pa kaj, a je to zdaj kakšna razlika kot takrat, ko sem bil šel v Londonu? Pa sem poskušal povedati, da če hočemo preživeti Slovenci, ne, potem ne moremo biti razdeljeni na črne, rdeče, na bele in zelene, na zgorne in spodne. V danem trenutku, v nekem trenutku, moramo stopiti skupaj. Moramo tisto, kar se nam zdi drugače, tako pomembno, tako značilno za vsakega med nami, da se potem zaradi tega ločimo med vsemi, moramo na to pozabiti. Ni lahko. Pogostokrat je najtežje pozabiti na to, da sem drugačen, kot je moj prvi sosed. Da se z njim vsak dan kregam. Da sem pripravljen včasih se za toliko zemlje, ne, tožiti, tožariti, iti skozi so dolgo proceduro. Ne. Da seveda o vprašanjih, ki se vežejo na, rečemo, umazano politiko, ne, rajše ne govorim. Ampak Lois poskuša pripričevati te ljudi. Pa dobi prvi odgovor. Stric, ti si pa res iz drugega vica. Ti pa res ne razumeš, kaj se tu dogaja. Kako naj pozabimo na to? Se pa nismo nikoli imeli možnosti, da bi razčistili tisto, kar nas ločuje. Kaj pa je tisto, kar ločuje? Praša Lois. In odgovor je čuden. Vse veste. Ni čisto vseeno, z katere strani pride odgovor. Ampak odgovor je res tako raznoliki, ali pa odgovori so tako raznoliki, da je Lois presenečen. Ne more verjeti v to. Pa ne pozabiti. On sam je bil del tistega razcepa. On sam je bil ne ravno zadnji kamenček v mozaiku. V nekem obdobju je bil kar pomembna skala. V tem. Ampak to, da ta razlika v primerjavi s tistim vprašanjem, ali bo slovenski narod preživel, nima nobene vloge. In obratno. Torej vse to, kar se nam zdi danes, tako pomembna razlika. Ali je nekdo zagovorni, tako sem rekel, ali ene, ali druge, ali tretje, četrte, pete, šeste politične opcije. Povsem se eno. Najslabši ob vsem tem pa je, pravi Lojsa, ne, da enostavno imamo preveč tistih, ki niso nikjer. Pa ne mislim kot politično angažirani. Ampak da niso nikjer takrat, ko je treba pomagati sprejemati odločitev. In Lois se spet v situaciji, tako kot je bil prej Gustl, da mora malo razočarano oditi iz omizja. Za njim pa kaže s prstom, glejte ga pajaca, o čem nam govori. Zdaj, za Voronca sem pripravil dva odlomka, zato tisto bom pa bral, ker to pa ne znam iz glave povedati. Ne. Prvi del je iz Jamnice, ne, tisti, v glavnem tako poznate. Drugač bom rekel, niti ni pomembno izkote, kateri odlomek, kot boste videli. Bolje pomembno to, da se jaz sam čutim, da je v teh odlomkih Voranc pokazal na probleme, ki so še kako živi. Tudi, če so zapisani v bolj arhaičnih oblikah.
Obrnem proti materi, ki je bil pravzaprav samo lastnica Munkove kmetije, je s hrupečim glasom zaklical. Mati, ene stvari pri tem ne bi smeli pozabiti. In to je beseda, katero ste dali našemu dedeju, ko vam je izročal Munkovino. Takrat ste mu obljubili, da boste, kot rasem, izločili grunt meni in nikomor drugim. Ali ni bilo tako? Odkar živim, ste mi to pripovedovali. In cela jamnica ve za to. Prašam vas, kako pa mislite na zadnjo uro dajati odgovor, ako boste svojo besedo prelomili? Mati, lade, kar ti govoriš, ne drži. To so prazni marni. Res je, da je stari oče to dejal, to da testament tega ni dal zapisati. Grunt je materin in lahko stori z njim, kar hoče. Grunt je grunt in gledati moramo, da bo obstal. Zato bo Žemila z materjo odgovarjala, kaj ne mati. Iz vseh oči je švigala strast lastništva in pohlepa po njem. Vse v drugo v njih je bilo mrtvo, pokopano, vse medsebojne krvne, čustvene in družabne vezi so bile pretrgane. Eden je napadal, kar so branili drugi štirje, in ti štirje se bomo do morda že jutri razdelili na dve, tri fronte, ter se med seboj grizli in napadali. Zakaj ravno ta odlomek? V bistvu, tisti, ki se spomnite v zadnja, gre za to, ali najstarejši sin, ki je po zakonu tisti, ki bi moral podedovati, naj prepusti svoje sestri in njenemu, mislim, in drugemu bratu en in drugi grunt, enostavno zaradi tega, ker sta ga starša izšolala. In sta mu dala popotnico, ki je mnogo večja, kot pa je en, čeprav velik, grunt. In seveda, na nek način je Lozje bil globoko prepričan, da se mu godi gromozanska krivica. Ali je temu res tako? Mati, stara Munkinja, bi lahko to svojo odločitev seveda na nek način zelo uspešno, pol filozofsko, utemeljila. Res je, da je oče na smrtni postelji govoril o tem, da ko bo prišel čas, naj lade prevzame grunt. Drži. Toda, če bi mu ga zdaj pripisala, bi storila vsaj dve krivici, ali pa dvojno krivico. Na eni strani bi tisti, ki je tako ali tako že dobil dediščino v obliki izobrazbe, bil še enkrat v privilegiranem položaju, ki mu ga zagotavlja zgolj samo čisto biološko dejstvo, da je prvorojenec. Hrati bi s tem ne prikrajšala samo Mojcko, ki bi izgubila največ, ampak tudi Anzana, kateremu je res zapisan drugi grunt, vendar se zaradi tega, ker ni bilo denarja, da bi se šolalo oba, ni mogel šolati. In bi na nek način bil prikrajšan, čeprav dobi tudi grunt, tudi on. In seveda stara Munkinja, zdravo kmečko pametjo, če bi že bilo vprašanje pri delitvi premoženja, pri razdeljevanju posesti, moralno vprašanje, potem bi bila pripravljena reči, rajši sem nepoštena v moralnem smislu, kot da prekršim temeljno pravilo, da je treba vsem naslednikom, vsem otrokom zagotoviti dobro osnovo, da bodo lahko živeli v prihodnosti. Torej, čeprav je pravilo, da prvorojenec dobi vse in da dobi drugi samo dolžnostni delež, je prvorojenec to že dobil. In torej, sem pripravljena prekršiti nekaj, kar se je zdelo kot moralna zaveza
mojemu očetu, njegovemu dedu, ne, zato, da druga dva ne bosta prikrajšana, pa da ne bi bila v slabši situaciji. No, in drugi odlomek, vraga, meni pa se zdi čudno, da ta kmet, kakor je Tumpeš, rini svojega hlapca na občino. Saj je vendar pri njem pustil največ svojih moči. 25 let ali kaj služiti pri eni hiši. To je prava sramota. Vsi vemo, da Tumpeži niso siromaki. Naj ga imajo pri hiši do smrti. To je zapis, ki, na žalost, ne, je še kako impresneto živ. Vzemite nekoga, ki je delal pač toliko let, koliko je bilo predpisano, da je treba delati, da lahko zasluženo odideš v pokoj. In potem je tisto, kar je pokojnina, tako minimalno, da enostavno nekdo, ki nima družine, ne more preživeti. Ne. Če se domovi za starostnike praznijo, pa ne zaradi tega, ker se populacija ne stara, ker bi se populacija mlajšala, pa ker bi imeli druge dobre oblike reševanja teh problemov, ampak se praznijo zaradi tega, ker enostavno ni finančnih možnosti za to, ne? Da bi se omogočilo tem ljudem bivati tam, da bi lahko imeli dostojno starost. Ne? To je nekaj, na kar Prežih že takrat opozarja, čeprav, kot sem rekel, v tem kmečkem slogu. Soda odgovor, ki ga jamniški kmetje imajo takrat, ne? Kaj pa, ko bi Tumpeš Foltana obdržal pri hiši za mali denar? To bi bilo še najpametnejše. Res je, da če bi se to prevedlo v današnje razmere, ne, pa v današnji čas, bi to zgledalo približno takole. Ne. Zato, ker nismo v stanju, da bi na sistemske ravni rešili problem, bomo pristajali na različne oblike pragmatizma, bomo pač poiskali rešitev, ki bo enkratna. In morda v Foltanovem primeru to celo bi šlo. Kaj pa za množico drugih? Na nek način bi lahko rekli, da bi v tem konkretnem primeru celo zgolj to, na kar pogostokrat pozabljamo, pa nosimo v sebi krščansko usmiljenost. Če bi samo to imeli pred sabo v vseh teh različnih situacijah, bi se množica problemov lahko vsaj zmanjšala, ne rešila. To je preveč. No in še tretji odlomek, da vas ne bom predolgo mučil. Da, počakati morate, da se stvari urede. Čim bo mirovna konferenca končala svoje delo, bodo veleposestva razlaščena, najemniki bodo dobili svojo zemljo, zaston ali proti majhni odškodnini. Tako mislim, bo vprašanje požganice rešeno samo po sebi. In najbolj temeljito in pošteno. Zato počakajte. Na kaj naj čakajo ti bajtlari, tisti, ki so delali na veleposestvih? Čakajo naj zakoni se vzpostavijo, naj se začne vladavina prava. Ampak ko se začne vladavina prava, v kateremkoli sistemu, ne, najprej in prvi jih dobijo po glavi ravno tisti, ki so imeli največja pričakovanja. Zakaj? Zato, ker zakon je po svoji naravi res vedno slep. Slep v smislu barve. Ampak tisti, ki zakon oblikujejo, ali tisti, ki pomagajo, da se zakon na tak ali drugačen način uresničuje, niso barno slepi. A ne? Še kako razumejo, predvsem barvo denarja. Ne? In čeprav je res,
da denar ne smrdi. Ima pa barvo, ki privlači ta prave trote, ne? Pa še koga drugega. Ne? V bistvu izkaže se nekaj, kar je pri Prežihu vidno že v tistem njegovem zelo zgodnem delu, v obračunu, ne? Kjer Prežih poskuša pokazati, da so zakoni res taki, da zagotavljajo, da človek dela 14 dni, po 14 dnevih dobi plačilo, dobi ga redno, ampak tisto mu ne zadostuje niti za to, da bi plačal hrano in da bi plačal sobo, zato ker večina teh delavcev prihaja s kmetov, mora živeti na trgu, ne, nima druge možnosti. Edino, kar jim preostane na žalost, tako kot delavcev pravici, ne, da se lahko pošteno napije in da v tistem večeru na nek način potroši, porabi ves denar, ki mu je bil, ne, dodeljen za 14 dni dela. Ampak v obračunu je še eno zelo zanimivo mesto, kratko, pogostokrat se ga spregleda. Ne. To je mesto, kjer se pravica prisede k kmetu, ki je tam že sedel, in se začne ta na nek način mal žgečkat, ne mislim dobesedno, ne, o tem, kdo mora več delati, zakaj je v družbi toliko problemov. Pa samo, da se spomnimo. Ne. Kmet učita delavcu, vi delate samo 8 ur in zato ste plačani. Imate veliko denarja. To veliko denarja ne pozabite. Ne. Kmet praktično gotovine nikoli ne vidi. Še tisto gotovino, ki jo vidijo, mora dati za davke, ne, in pa za res najnujnejše stvari. Delavec pa dobi svojo mezdo, ne, in je takrat izgleda, da ima veliko denarja. In zato, ker ima veliko denarja, naj bi se pojavljala draginja v okolici. Zato, ker ko kmet menja svojo, ne vem, drevo, ki ga je podrl, je naredil neko desko, ne, pa jo zamenja z kravo, pri drugem se vem, da ni to čisto točno, ampak približno tako. Ne. Gre to samo, nekaj sem naredil, drug kmet je nekaj naredil in mi dva to zdaj med sabo izmenjujeva. Naenkrat pa pride nekdo, ki ima denar. In vir vsega zla naj bi bil ravno ta denar, ki ga dobivajo ti, ki delajo kot mezdni delavci. Lari fari. Vir vsega je že lahko denar, ampak ne tisti, ki ga dobivajo mezdni delavci. In zakaj se zame zdi ta droben pasus iz tega zgodnega Prežihovega dela tako zanimiv? Enostavno zaradi tega, ker Prežih že takrat pokaže, kako je zelo elegantno doseči stanje, v katerem se med sabo tisti, ki imajo najmanj, kregajo. In kako je potem lahko ohraniti sistem, takšen kot je, ki samo generira, proizvaja vedno več nasproti, vedno več revežev in ne blaginje. Blaginje za droben del družbe. Siromaštvo za večji del družbe. No in če, da ne bo predolgo vse to skupaj, ne, če so na nek način brati kuharji živeli življenje, ki je bilo premišljeno, vsak na svoj način, ampak vedno so ostali povezani. Tudi takrat, ko so bili fizično zelo daleč stran, tudi takrat, ko so se v idejnih usmeritvah razlikovali, v zadju so bili vedno in posod kuharji. In na nek način, če smo mi danes sposobni to razumeti, da ne glede na to, kakšnih barov smo,
ali smo zgoraj, ali smo spodaj, ali smo levo, ali smo desno. Da ob nekaterih pomembnih vprašanjih je treba stopiti skupaj in ne pozabiti, odkot in kdo smo. Hvala. Z nami pa je danes tudi koroški glasbeni ustvarjalec Milan Kamnik, ki je znal tenkočutno prisluhniti Prežihovim delom in nam jih skozi svoje videnje približal v pesmih, hkrati pa v njih izpoveduje svojo ljubezen do koroške dežele, nas, korošcev in našega jezika. Prisluhnimo njegovima pesmima Grta Padovta in Uršli gori. Za vse pridne roke, za kaj
spol, na vidne obroke. Pa se ta spremeni, ko bi smo ti zdaj. Če se hrane dopade, je treba pospraj. Se kot štanje zbricu, srcem že vidu, so parole spominle, na pobliškemu zidu. Štik za te do fabrike, v šihtu napil, za ocetkove slike, za večni spomin, vega monte, što kar se pati. Če bi bil politiki, se nukam zli, pa tuk tu pa gruntu, da naril bi prav. Kako svetov in sansko koprenast bi bil svet, če bi ga gledali skozi pesmi. Zato si v tej realni krudosti življenja ne dajmo vzeti umetnosti, ki nas dviga na površje, ki nas spominja, da smo nekaj posebnega. Prežih se je v svojih delih s čudovito dobroto in razumevanjem poglabljal vsakršno živo bitje. Tudi zaradi njega ostaja spomin na Korošce, ki so ljubili svojo skopo zemljo, se borili in umirali za njo. In mi smo danes dokaz, da njegova zapuščina ne bi poniknila v pozabo. Tu bi rad počival. Kristina Brenkova. Odlomek. Kako neusmiljene in kamnito zle so bile koroške žalik žene, in rojenice in sojenice, ki so se gnetle ob njegovi leseni neposlikani zipki. Čim kruh boš otepaval, je rekla prva. Če ga boš imel, je dodala druga. Vojak boš, na fronti. Upiral se boš oblastem. Od doma boš bežal, ko preganja na zver. In ptica bo imela svoje gnezdo in lisica svoj brlog. Ti, človeški otrok, pa ne boš imel kamna, da bi svojo glavo položil nanj. Pustil bo ženo, otroke, svojo družino. Svojemu imenu se boš moral odpovedati. Prehodil boš vseh 9 krogov pekla. Dvom ti bo razjedal dušo. Umrl boš nepotešen. Potem pa je prišla zadnja sojenica, ki je zamudila strašni obred, a je vse vedela in odrešilno rekla. Počival boš v zemlji, ki te je rodila. In potem na ves glas, da je odmevalo do skalne gore. Dokler bodo živela njegova dela, bo živel njegov spomin. Vse se je uresničilo, a zdaj, danes in jutri, je le še eno res. Njegov spomin bo živel, dokler bo živel rod, ki mu je pisal v materinem jeziku.
Na odor vabi mešani pevski zbor Rožmarin. Zapel nam bo mojim rožcam vodice Milke Hartman in Avsenikovo Gozdovi v mesečini. Zdaj pa vabim na oder ženski pevski zbor Solzice, ki je za današnji večer izbral pesmi Pridi nazaj, ki jo je po ljudskem napevu priredil Andrej Marosa in Naj bo pomlad Slavka Avsenika.
Zdaj pa nam bosta oba zbora skupaj še zapela Lepa je Koroška fara. Da ste nam prisluhnili in skupaj z nami počastili spomin na kuharjev rod. Preden odidete, pa spite kozarček vina in vzemite kos peciva. Naj se poslovim z besedami pesnika Otona Župančiča. Knjiga je najzgovornejša priča, da se narod zaveda sebe, da živi, da hoče živeti. Lahko noč sem.